Ja, Živja, jaz sem dobila signal, da lahko kar začnemo. Tako da hvala, ker ste prišli. Jaz bom poskušala majčkeno svoje razmišljanje predstaviti o domnevni skupni azilni in migracijski politiki EU. In sicer bom govorila, imejmo v mislih ne samo trenutno situacijo, ampak tudi majčkeno širše. Potem pa bom seveda pripeljala zadeve tudi do trenutne situacije, tako da nam bo pomagalo razmišljati, kar nam bo pomagalo razmišljati o tem, kako pa ta domnevna skupna politika deluje pa v teh malo drugačnih okoliščinah, kot so obstajale do nedavnega. Tako da bom dala nekaj malo ozadja o tem, kakšen je sicer azilni migracijski sistem, ker predvidevam, da se večinoma ljudje v tej sobi s tem ne ukvarjate, da vas mogoče vprašanje beguncev zanima kot tako, morda pa nimate toliko informacij ali pa stika s tem, kako so stvari ali pa naj bi bile stvari urejene na ravni EU. Tako da to je moja predpostavka, lahko se pa motim, ampak bi vsem prosila, ali mogoče da dvignete roke tisti, ki se dnevno ukvarjate z skupnim azilnim migracijskim sistemom. Ok? Ena, mogoče dve osebi, v redu. No, to je to, kar sem nekako pričakvala. No, tako da, kar je pomembno, zato ker potem lahko govorim malo bolj nasplošno. Skratka, naslov tega predavanja pa te predstavitve je kakšna skupna azilna migracijska politika. In to je v bistvu neke vrste povratno vprašanje na trditev, da menda imamo nekakšno skupno azilno in migracijsko politiko v EU. Torej, what policy, ne? V tem smislu, to pomeni to vprašanje. In s tem sem v bistvu že dala nek signal, da pravzaprav te politike ni in bom torej te skupne politike ni in bom v nadaljevanju probala pokazati, zakaj jaz mislim, da je to tako, oziroma verjetno moje mnenje niti ni osamljeno. No? Dejstvo je, da je to bolj kot ne neka krilatica, neka perspektiva, v kateri si EU prizadeva, morda v prihodnje, ali pa vsaj naj bi si prizadevala, ni pa nujno, da je na tej svoji poti do sedaj bila uspešna. No? In bomo probali malo te nianse pogledati, kako in kaj. Skratka, jaz, kot rečeno, te skupne migracijske in azilne politike ne vidim. Vidim zgolj nekaj poenotenih pravil, okrog katerih so se države članice uspele zediniti. In te, kot vemo, se nanašajo predvsem na šengenski sistem, kar v bistvu pomeni pogoje za vstop v državo, pogoje vračanja iz države in pa mnoga pravila na področju azila. Kar najbolj bije v oči, je to, da je praktično celotno področje zakonitega, torej tega, ki ga smatramo, ki je urejeno v predpisih, priseljevanja ostaja popolnoma zunaj pristojnosti EU oziroma popolnoma zunaj kakršnihkoli pravil na ravni EU v nekem celovitem smislu. Kaj mislim s tem? Mislim predvsem recimo na pogoje za dovoljenje za začasno prebivanje. Te pogoje vse države, in tudi za stalno prebivanje, te pogoje vse države članice določajo same. Te pogoji so med sabo zelo različni. Recimo, medtem ko nekateri zahtevajo ogromno izpolnjevanja nekih pogojev od, teh klasičnih, kot so zdravstveno zavarovanje, sredstva za preživljanje, urejen potni list, potem kar recimo ima Slovenija, to so te tri osnovni, potem mogoče zahtevajo še neke dodatne, kot je zagotovljeno stanovanje poleg sredstev za preživljanje, nekatere zahtevajo tudi integracijski test, kar pomeni že predhodno znanje nekega jezika, lokalnega, poznavanje neke kulture, običajev, zgodovine, ustavne ureditve in tako naprej. Tako da te razlike so resnično ogromne in zaenkrat nekega poenotenja na ravni EU na tem področju ni. To pa je zelo pomemben korpus zakonodaje v vseh državah članicah EU na področju migracij, skoraj najpomembnejše, recimo celoten zakon o tujcih je skoraj napisan točno na to temo, kakšne pogoje treba izpolnjevati, da se ti zakonito preseliš v državo in dejstvo pač je, da to ostaja zunaj EU in to je treba imeti v mislih, ko se govori o domnevni skupni migracijski politiki. Toliko o tem, koliko je skupnega na tem področju. Kar je skupnega, je tistih nekaj pravil, ki se jih je poenotilo in to so denimo pogoji za visoko kvalificirane delavce, to so te zaželene migracije, o katerih govorimo. Skratka, visoko kvalificirani delavci so nekaj, kar je EU pa se vendarle zadinila, da potrebuje. In recimo okrog tega je potem nastala dejansko tista direktiva, ki opredeljuje neke skupne pogoje in ki državam članicam nalaga, tudi one same so se seveda s tem strinjale, to vse poteka tudi od spodaj navzgor, ne samo od zgoraj navzdol.
da bodo visoko kvalificiranim delavcem omogočali nekoliko lažje pogoje in tako naprej. Tako da to je recimo en element, kjer morda ta neka skupna politika obstaja. Drug je potem podoben, je recimo raziskovalci. Tudi za njih se je odprla možnost lažjega tega vstopa v Evropo in prebivanja v njej, šele potem, ko je na ravni EU bila sprejeta direktiva na to temo. Tako da to so te elementi, kjer je politika delno poenotena in lahko govorimo o nekih zametkih skupne migracijske politike, ampak kot celota, ko govorimo mi o politiki, skupna politika, kaj ne bi to pomenilo, nabor ukrepov, ki opredeljujejo ali pa urejajo različne elemente na nekem celotnem področju, vse tiste bistvene elemente na nekem področju, da potem lahko govorimo o politiki. Sicer govorimo samo o nekih parcialnih ukrepih in mislim, da trenutno ta migracijska politika evropska je zgolj na tej ravni, da je nekaj pravil poenotenih, glede nekaj skupin so države članice uspele doseči neke vrste konsens, velika večina teh pravil in področij in pogojev pa je še vedno zgolj v njeni lastni, torej v pristojnosti držav članic. Tako da prvi sklep je, očitno iz tega izhaja, da skupne migracijske politike ni, so zgolj nekatera parcialna pravila. To je prvo. Drugo potem vprašanje, ki pa takoj zatem sledi, pa je, kako je na področju azila. Tam vseeno je situacija nekoliko drugačna. Kot prvo je Evropska unija tukaj naredila nek zanimiv preskok in je nekaj, kar smo od nekdaj poznali pod besedo azil, poimenovala kot mednarodno zaščito. Vprašanje, kaj ta mednarodna zaščita je, ker pač vsi vemo, da ta zaščita nikakor ni mednarodna, podeljujejo države članice, ki določajo svoje pogoje, ki potem določajo svoje pravice, ki jih oseba dobi, ko to zaščito pridobi, in te pravice veljajo samo v tisti državi, kjer oseba to zaščito dobi. Tako da, koliko je tukaj noter mednarodnega, ni popolnoma jasno. Gre predvsem za to, da so to predvsem nacionalni statusi, ki jih države podeljujejo, so pa seveda nekoliko bolj poenoteni, kot so bili prej. Zdaj je povsod v Evropi obstaja status begunca, kar je seveda izhaja že Ženevske konvencije, in pa ta subsidiarna zaščita, ki se podeljuje ljudem, ki statusa begunca ne izpolnjujejo, in pa lahko v primeru vrnitve grozi neka resna škoda za življenje, naprimer smrtna kazen, mučenje in tako naprej, za življenje in zdravje, in v tem primeru so potem upravičeni do subsidiarne zaščite. To je nek kor, torej neko jedro te skupne azilne politike. Poznajo pa potem še te različne države še posamezne druge statuse, ki so ostanki, recimo iz časa, preden so se ta skupna pravila EU začela implementirati. Zdaj, obstaja na področju azila vrsta nekih uredb in direktiv, kot vemo, na tem področju. Zdaj, tukaj je pomembno izpostaviti predvsem uredbe, direktive razliko poznamo, torej uredba je nekaj, kar je treba prenesti dobesedno. Direktive pa so neke smernice, ki pač opredeljujejo neka načela, ki se jih države držijo, potem pa so države precej svobodne v tem, na kakšen način te smernice, torej te direktive implementirajo, da jih približajo svoji siceršnji ureditvi pravni, torej nekemu siceršnjemu sistemu, ki že obstaja. In kaj v bistvu to pomeni? Da vseeno te direktive na področju azila, ki jih je ogromno, omogočajo velika odstopanja. Torej, države sicer že implementirajo direktivo recimo o pogojih za priznanje statusa begunca, ampak vseeno je to samo direktiva, omogoča precej odstopanj gor, dol, levo, desno, na kakšen način potem države to dejansko prenesejo v svojo notranjo zakonodajo in posledično seveda tudi, kako to izvajajo. In posledica tega seveda je, da so tudi prakse podeljevanja azila v državah zelo različne. To je tisto, kar se treba zavedati, ker tudi ko govorimo o skupni azilni politiki, je to tisto, kar te politike posamičnih držav članic dela zelo različne. Tega se treba zavedati. Obstajajo neka skupna pravila, ki veljajo na EU ravni, dejansko pa potem v praksi opazuješ popolnoma različne prakse. Če dam samo nekaj primerov, recimo določeni ljudje, ki imajo določeno državljanstvo določene države, imajo na primer v določenih državah članicah več možnosti za pridobitev azila kot v drugih. In to se ne bi smelo dogajati, če bi mi dejansko govorili o skupni politiki, ker bi morale biti prakse tudi poenotene. Na primer, Afganistanci so tak primer. V Italiji imajo veliko večje možnosti za pridobitev azila kot v Nemčiji, ker je pač Nemčija druge skupine izbrala za prioritetne in pač drugače razume recimo informacije o državah izvora, na osnovi katerih potem tudi podeljuje status begunca. Naslednji primer je na primer vprašanje verodostojnosti, credibility. To je element, ki se je pojavil torej po tem, ko je bila evropska zakonodaja prenesena na nacionalne ravni, ki se je pojavil kot ključen. Torej,
In pomeni pa nekaj zelo preprostega. Ali jaz verjamem človeku, ki sedi pred mano, da je to, kar on govori, res. In zakaj mu verjamem, oziroma zakaj mu ne verjamem. Ocenjevanje verodostojnosti. To je nekaj, na podlagi česar temelji, jaz bi si skoraj upala trditi, celotna slovenska praksa na področju azila. Ne? Tam se praktično gleda samo to, ali obstajajo konsistentnosti ali pa nekonsistentnosti v zgodbi, ki jo, na primer, prosilec za azil pove na podaji prošnje, ko mora že okvirno orisati razloge, iz katerih prosi za azil, in pa med tisto zgodbo, ki jo potem pove na osnovnem centralnem intervjuju. Ne? Tisto, ko ima 2, 3, 4 ure časa z prevajalcem, z človekom, ki dela zapisnik, ne? Z odločevalcem, ko gredo dejansko po vseh elementih, ki jih je treba preveriti, da oseba izpolnjuje pogoje za azil ali ne. In potem uradna oseba primerja njegove izjave. Ne? Ali je to, kar je povedal, ne vem, 2 meseca nazaj, preden je imel intervju, skladno s tem, kar je potem povedal dejansko na intervjuju. In tukaj se gledajo resnično podrobnosti, od tega, kakšno je bilo vreme, ko se je nek dogodek zgodil. Skratka, ne, na ta forenzičen način se te intervjuji izvajajo in potem se dejansko te razlike tudi zelo močno iščejo in ne, lahko prihaja do, ne vem, recimo razlikah v mesecih, ko je nekdo rekel, da se mu zdi, da je do nekega dogodka, ko je bil preganjan, prišlo najprej marca, pa potem aprila, potem pa naprimer kasneje pa reče, bilo je enkrat spomladi, ne vem, mogoče junija. Ne? Skratka, dobro, to je zdaj mogoče zelo očitna razlika, včasih so te razlike res subtilne in se jih dejansko šteje kot nekaj, kar se šteje v škodo osebi, ki prosi za azil. Tako da to so te stvari, ki se pa seveda širom Evrope izjemno razlikujejo, ker ni nobenih skupnih smernic, ki bi jih potem odločevalci morali spoštovati, da bi dejansko lahko govorili o neki poenoteni azilni politiki podeljevanja statusa beguncev. Posledica je seveda v tem, da potem so tudi stopnje priznavanja zelo različne. Če dam samo nekaj primerov, povprečje v EU je na primer 46% v letošnjem letu, pri čemer je Slovenija vedno bila pod povprečjem, letos je ta odstotek 30%. Pred leti je bil pogosto manjši, 10, 20, tako da to se je nekoliko spremenilo. V Luksemburgu je celo 11, naprimer. Države, ki imajo pa stopnje priznanja nad 80%, so pa Malta, Bolgarija in Danska, naprimer. Ne? Tako da vidimo, kako zelo različne so te stopnje. In zelo zanimivo bi bilo recimo videti, da so tudi strukture beguncev v teh državah zelo različne. Jaz bi si skoraj upala trditi, da ne. Naprimer, če pogledamo zadnjih 20 let, pa primerjamo, ne vem, Slovenijo pa Belgijo, naprimer, ne? Kdo je iskal azil v teh dveh državah. Zagotovo lahko ugotovimo, da je v Sloveniji iskalo azil veliko več ljudi iz področja bivše Jugoslavije kot naprimer v Belgiji. In to je tudi pogosto argument oblasti, ki velikokrat reče, da bi one rade podeljevale več statusov beguncev, če bi pač to bili res pravi begunci in ne pač ljudje, ki bežijo za boljšim življenjem iz ekonomskih razlogov in tako naprej. Poznamo te diskurze, ne? Skratka, hočem povedati to, da ko govorimo o tem pravnem statusu begunca, zagotovo določeno vlogo igra tudi struktura, torej izvor ljudi, ki prihajajo in razlogi, iz katerih prosijo za azil, vendar pa v nekem povprečju zagotovo to igra vedno manjšo vlogo. Tudi v Sloveniji so se nenazadnje se je ta struktura izjemno spremenila in tudi v tej državi iščejo azil ljudje iz podobnih držav izvora, kot pa recimo drugod po Evropi. Tako da to se je bistveno spremenilo, zato je tudi te statistike treba nekako gledati veliko bolj, torej pričakovati od njih veliko večjo homogenost, kot smo jo mogoče lahko pričakovali pred 10 leti. To hočem povedati. Ne? In da so te razlike od 11% do 89% resnično zanimive, ne? In vredne nadaljnega preučevanja, kje so razlogi za to in potem seveda tudi opozarjanje, da kakšni sklepi v politikah iz tega izhajajo. Zdaj, znotraj azilnega sistema je seveda eden od največjih, najbolj problematičnih instrumentov Dublinska uredba, o kateri se te dni zelo veliko govori. Čisto za pojasnilo, uredba določa predvsem to, katera država članica je pristojna za obravnavo prošnje za tiste prosilce, ki so za azil zaprosili v več kot eni državi, torej vsaj v dveh. Imate potem v Eurodacu prstne odtise na 2 mestih, v 2 državah in ta uredba določa, katera država pa je tista, ki je zdaj pristojna za obravnavo te prošnje. In zdaj ta uredba navaja vrsto enih naveznih okoliščin, po katerih se lahko ta pristojna država določa. Tudi to, recimo, kje ima ta človek svoje družinske člane, ali je imel morda v kateri od držav že prej vizum ali pa dovoljenje za prebivanje in vse to se lahko upošteva, ko se določa to pristojno državo. Žal pa se upošteva predvsem samo ena od teh možnosti, torej ena od teh naveznih okoliščin,
ki jo imajo države najraje, to pa je, kje je ta oseba prvič zaprosila za azil. Ne? To je tisto, kar imajo vse države najraje. Zakaj? Zato, ker potem lahko ljudi vračajo v druge države članice in same sebe razbremenjujejo. In v bistvu vse to je privedlo do tega, da je ta uredba, ki je bila v bistvu sprejeta z namenom delitve bremen, ker in to lahko opazujemo tudi danes, ne? Večina ljudi ima neke predstave o samo določenih državah EU, da so tiste, ki so najbolj primerne, da bi oni tam iskali zaščito. Ves čas se omenjajo ene in iste, Nemčija, Švedska, Belgija, Finska, za nekatere Velika Britanija. In v preteklosti je dejansko bilo tako, da so ljudje želeli tam zaprositi za azil. Ne? In tudi, če so prej zaprosili kje drugje, če so zaprosili tam, dokler ta pravila niso bila dorečena, so bile potem nekatere države bolj obremenjene. To je dejstvo. Ne? In ta uredba je bila sprejeta z namenom, da se to razreši na nek način, da bi tudi države, ki so bližje zunanjih meja, nosile svoj del, ne, teh prošenj in jih obravnavale, vendar pa kaj se je potem začelo dogajati, da se je ta uredba spremenila v svoje nasprotje, sprevrgla v svoje nasprotje. To pa je, da so države v centru, v Evropskem centru, uredbo lahko uporabljale za to, da so prosilce za azil, ki so že kje drugje zaprosili za azil na periferiji, vračale na periferijo. In statistike so zelo jasno to pokazale. Naprimer, če dam samo primer visokega francoskega uradnika, ki je v enem trenutku izjavil, da so od 8.000 ljudi, ki so v Francijo prišli iz Italije, da so jih 6.000 vrnili v Italijo, 2.000 so jih pa sami obdržali na osnovi Dublinske uredbe. In to je pač nekaj, kar jasno kaže na to, da niti slučajno rezultat implementacije te uredbe potem ni delitev bremena, ampak je prevaljevanje odgovornosti za čim večje število ljudi na druge države in razbremenjevanje samih sebe. Ne? In seveda je to potem povzročilo tudi to, da so države v Evropskem centru niso želele potem tudi nič slišati o problemih, ki so se dogajali na evropski periferiji, ker jih je predtem ščitila ravno ta Dublinska uredba. Skratka, uredba se je sprevrgla v sredstvo za obračunavanje med državami, kar je pa spet korak stran od neke skupne politike. Ne? Tukaj se zelo lepo vidi, kako države igrajo vsaka svojo igro, zato da bi pač na nek čim lažji način prišle skozi. Morda je tukaj zanimivo omeniti Grčijo, namreč Grčija je seveda tista, ki je že leta in leta, torej, preden je centralna Evropa sploh začela govoriti o tako velikih skupinah ljudi, je Grčija tista, ki to izkuša sama na svojem območju že zelo, zelo dolgo časa. In seveda se je njen azilni sistem že zdavnaj sesul. Morda bi se sesul tudi brez tako velikih skupin ljudi, o tem je zdaj težko soditi, pač dejstvo je, da ni funkcioniral, zato je tudi sodišče EU v Luksemburgu prepovedalo v enem trenutku vračanje v Grčijo na podlagi te uredbe. Tako da to je dober pokazatelj, kako tudi pravo EU ni nujno v skladu z standardi varstva človekovih pravic, in kako so ti mehanizmi mednarodni pomembni v tem smislu, ne? Ker je bil to prvi jasen signal za Dublinsko uredbo, ki je bila dolgo časa povzdigovana kot nekaj, kar pa res dobro deluje v Evropi, kot nekaj izjemno, izjemno problematičnega. Ne samo z vidika vračanja, ampak z vidika slepega vračanja v države, kjer ljudje nimajo nikakršne zaščite, spijo na cesti, so izpostavljeni nasilju in tako naprej. Zraven bi morda omenila še to, da je izvajanje te uredbe povzročilo take res očitne nesmisle. Naprimer, če pogledamo statistike, kako si države med seboj vračajo prosilce za azil na podlagi te uredbe, lahko recimo vidimo absurdne primere, kakršen je med Nemčijo in Švedsko. Oni dve si recimo med seboj izmenjata približno enako število ljudi. Ne? Zdaj govorim, ne vem, od 700 do 1200, ampak hočem povedati, da ni tako bistvene razlike. Ne? Ena vrne drugi, ne, potem druga, skratka, a je to smiselno, ne, to se je res treba vprašati in da ne bi bilo bolj smiselno pogledati nekih drugačnih mehanizmov, ne vem, a ne bi morda morala biti vse želje človeka, kam želi iti, kje ima družinske člane, ni to tisto, kar bo treba kot prvo upoštevati pri tem, katera država naj bo pristojna za obravnavo prošnje, ne nazadnje pa lahko države pač poskrbijo za neke pozitivne ukrepe, ki bodo omogočali beguncem, da se bodo morda priseljevali tudi v države, ki jih ne poznajo najbolje. Skratka, to je nekaj, kar je dejansko še zelo odprto za razpravo. Nisem prepričana, če bi kvote to rešile, ne, zlasti pa ne prisilne kvote. To je nekaj, kar je verjetno, se vsi strinjamo, da je lahko izjemno problematično, da se potem ljudi sili v države, kjer nočejo živeti in ne vidijo v tem nobene perspektive.
Tako da, morda ste opazili, oziroma poskušala sem parkrat nakazati, da o Dublinski uredbi govorim, torej rada govorim o pretekliku, zato ker mislim, da je nehala funkcionirati, kot vidimo, in to morda, oziroma očitno niti ni tako slaba novica in je priložnost, da premislimo o teh politikah v prihodnje. Namreč jasno je, da v teh razmerah, torej, ki so popolnoma drugačne, niti slučajno pa ne bi rekla, da so krizne, ker kot vemo, večina beguncev izven Evrope, tako da to je nekaj, kar se moramo zavedati, ko govorimo o begunski krizi. Morda za Evropo je to nova situacija po drugi svetovni vojni, za svet pa nikakor ni, še zlasti pa to ni nova situacija za države na Bližnjem vzhodu, ki so sosede tistih, kjer potekajo spopadi, ker kot vemo, večina beguncev tako in tako tam. Tako da je pa res, da v redu, Evropa se že nekaj časa s tako velikimi skupinami ni soočala in v teh novih okoliščinah se je ta sistem popolnoma sesul, kot je očitno, ne? In sicer zakaj? Prvič zato, ker Dublinska uredba, oziroma tako je bilo, ne? Da ker je Dublinska uredba obstajala, so države članice zelo insistirale na tem, da se zaprosi za azil čim prej, ko oseba vstopi na območje Evrope. Ne? Zakaj? To je v interesu predvsem Evropskega centra, zato da bi seveda na ta način sploh imeli možnost, da bi ljudi potem vračali nazaj v te države evropske periferije. Ne? In zdaj se seveda to ne izvaja, zato ker ljudje enostavno nočejo zaprositi na območju evropske periferije, vsi želijo iti naprej, vzpostavljajo se de facto koridori in te države v Evropskem centru dejansko ne bodo imele možnosti več vračati ljudi na osnovi Dublinske uredbe, ker nihče od teh ljudi, skoraj nihče, kot vemo, v teh državah na svoji poti ne zaprosi za azil. Se pravi, Dublinska uredba bo v tem smislu popolnoma mrtva. Edino, kar bodo države še lahko uporabljene, tega se pa moramo zavedati, sporazumi o vračanju, torej vračanje po readmisiji, to pa je vračanje, ki se dogaja ne glede na to, da oseba ne zaprosi za azil, torej gre za vračanje ljudi, ki niso prosilci za azil, in jaz mislim, da je samo še vprašanje časa, kdaj se bo to začelo dogajati, in sem izjemno presenečena, da do tega še ni prišlo, glede na to, da vse države precej glasno zatrjujejo, da bodo še naprej spoštovali evropsko zakonodajo. Tako da pričakujem, da tukaj še niso rekle zadnje besede. Kot vemo, na deklaratorni ravni so vse države zatrjevale, da vračale bodo. Enako je trdila Avstrija, zdaj v povezavi z begunci, ki so tja odšli. Na deklaratorni ravni je bilo njeno stališče vedno enako. Vračali bomo po readmisiji. In je dejansko zanimivo, da tega, vprašanje je, to poskušajo. Jaz vem, da recimo Slovenija poskuša vračati na Hrvaško. Oni za vsako skupino ljudi, ki pride, izdajo zahtevek na Hrvaško, da želijo te ljudi vrniti. Zato, ker Hrvaška je država, kjer azilni sistem obstaja. Dokazano je, da so s Hrvaško vstopili v Slovenijo. In Slovenija na formalni ravni pričakuje, da bi te ljudje za azil tam tudi morali zaprositi. Ne nazadnje že zato, če seveda azil želijo. Ne? In poleg, da sploh ne govorimo o tem, da je Hrvaška za Slovenijo tretja varna država, ne? Oziroma varna država, druga evropska varna država, tako se temu reče. Ne? Tretja varna država je pa tista, ki še ni v EU, ampak je ravno tako varna, ne? Na formalni ravni. Ne? Tako da, kot vidimo, je trenutni sistem v popolnem kolapsu in jaz mislim, da je to tudi eden od razlogov, zakaj se EU tako počasi odziva, zato ker je tako dolga leta vlagala energijo in torej koordinacijo in čas in sredstva v pripravo tega zapletenega mehanizma na področju azila, ne, ki pa se je zdaj sesul pred očmi in zdaj enostavno ne ve, kako bi se na to odzvala. Je ne opravičujem, poskušam samo razumeti, zakaj tako kako bi rekla temu po slovensko, pressing need, ne, se pravi, očitnih potrebah po nekih odločitvah in novih politikah in novemu načinu ravnanja reagira tako počasi, ker se verjetno tudi same te države zavedajo, da bo to povzročalo vedno večje težave, če nekega skupnega odziva ne bo. Tako da zagotovo je, omenila bi še nekaj, da zagotovo popolna odsotnost tudi skupnega azilnega sistema, za katerega smo morda celo lahko rekli, da nekatere poteze obstajajo, da lahko rečemo, da tega skupnega azilnega sistema pravzaprav ni, kažejo tudi te enostranski ukrepi, ki se jih države zdaj poslužujejo ena za drugo. Ne? Skratka, tukaj bi omenila predvsem kot najbolj očiten primer Nemčijo,
Zagotovo je zelo pohvalno to, da sedaj ljudi sprejema brez kakšne velike debate o tem, ne, kakšna je potem prihodnost ljudi, vseh teh ljudi, ne, v teh 2 ali 3 državah, kamor ljudje večinoma želijo priti, kako bodo za njih dejansko poskrbeli, to zagotovo bodo neka vprašanja, ki bodo na mizi. Ampak predvsem se sprašujem, kakšen smisel ima to dnevno spreminjanje politike Nemčije. Ne? Kot vemo, je še 2 meseca nazaj nemška kanclerka tisti palestinski deklici, ne, zatrjevala, kako pač vsi ne bodo mogli tukaj ostati in jo spravila v jok in tako naprej. In potem praktično nekaj tednov zatem popolnoma obrnila ploščo, praktično povabila vse sirske begunce, da pridejo k njim, zatrjujoč, da jih ne bo vračala. Čez 2 dni meje spet zaprla in tako naprej. To kaže na nek resnično kaotičen odnos do tega vprašanja in zagotovo dodatno povzroča neko zmedo tudi na EU ravni. Ne? In vse navedeno seveda kaže na to, da bo Evropa pred eno od svojih največjih dilem, kako v prihodnjih letih nasloviti to vprašanje. Eno vprašanje, za katerega se bomo zagotovo morali zadiniti, je, mislim, da tudi mi državljani, ne? Ali je to nekaj, kar popolnoma prepustiti EU, torej ravni EU, ali ne? Ker namreč v tem trenutku zelo pogrešamo skupno azilno ali pa migracijsko politiko. Po drugi strani pa vemo iz izkušenj, da kadarkoli se je Evropa lotila vprašanj, ki so zelo blizu humanitarnemu pravu ali pa humanitarnim dilemam, je naredila zelo veliko škode. Ne? Zato, ker pač sistem ni ustrojen po ravni, torej po nekih karakteristikah varstva človekovih pravic. Svet Evrope je tisti organ v Evropi, ki skrbi za ta vprašanja in ki ima ekspertizo na tem področju in pač izkušnje kažejo, da kadarkoli so se evropski voditelji lotili teh stvari, ker pač vemo, da se te stvari sprejemajo v glavnem na ravni Evropskega sveta, pač v sodelovanju z Evropskim parlamentom, da so naredili zelo veliko škode prav na področju človekovih pravic. Eden od tipičnih primerov je na primer direktiva o pogojih sprejema, torej to je direktiva, ki praktično določa, kakšne pravice in nastanitvene standarde in možnost dela in izobraževanja in tako naprej mora država omogočiti in nuditi tistim, ki zaprosijo za azil. To je ta direktiva o pogojih sprejema. Torej, ta direktiva je povzročila izjemno škodo v tistih državah, ki so predtem imele višje standarde. Ne? Ker v mnogih državah je imel prej UNHCR, Visoki komisariat za begunce, izjemno močno vlogo pri določanju, kakšni ti standardi morajo biti, z nekim sodelovanjem z nacionalnimi parlamenti, nevladnimi organizacijami in tako naprej so ti standardi dosegli določeno raven in enako je bilo tudi v Sloveniji. In potem, ko so bili te instrumenti sprejeti na EU ravni, ne, ni bilo nobene zaveze v teh instrumentih, da naj države ohranijo standarde, ki so jih imele odprej, ampak so države dobile zeleno luč, da te standarde znižajo in se še vedno sklicujejo na to, da je to v skladu s pravom EU. Tako da treba biti zelo previden v tem, ko se zahteva skupen odziv držav EU na to vprašanje, torej neke skupne pristojnosti, morda celo izključno pristojnost na tem, da bi bile samo še uredbe, nič več direktive, na primer, ne? Ker to lahko pomeni zelo močno zaostritev, tako kot recimo vidimo pri šengenskem zakoniku, torej zakoniku o šengenskih mejah, je prinesel zaostritev, je omogočil vzpostavitev trdnjave Evrope, izjemno močan nadzor nad zunanjimi mejami, eksternalizacijo mejnega nadzora, krepitev Frontexa, gre vzporedno s tem in tako naprej. Skratka, ko se predaja pristojnost na raven EU in če zahtevamo skupen odziv EU na ta vprašanja, s tem nekako sporočamo tudi, da smo za to, da se pristojnost prelaga tja, potem se pač treba zavedati tudi tega, da obstaja potem nevarnost za nižanje standardov oziroma za sprejemanje politik, s katerimi se pa znova ne bomo strinjali. Ne? Druga alternativa pa seveda je, mislim morda nasprotna, obstajajo seveda še vse vmesne različice, kakršno bomo nenazadnje tudi zdaj, je pa pač ta, da ta vprašanja ostajajo še vedno v neki pomembni pristojnosti držav članic, kar pa potem seveda povečuje neke možnosti za enostranske akcije, za tenzije med posameznimi državami, kot recimo zdaj lahko opazujemo med Srbijo in Hrvaško, ki sicer nista članici EU, ampak tudi slučajno ni nobene garancije, da se to ne bi moglo zgoditi tudi med članicami EU, nenazadnje recimo so zdaj že na vidiku ograje med državami članicami EU, ne samo nadzor, vzpostavljen ponovni mejni nadzor, ampak tudi ograje in to je že korak v to smer. Ne? Skratka, torej nek indikator, da s tem, ko so države v EU, nikakor to ne pomeni, da so imune pred kakršnimikoli
medsebojnimi tenzijami na tem področju, kar gotovo je nevarno, ne, in problematično. Tako da tukaj bo treba veliko ene pameti, politične volje, energije, da se bo pač našla neka, da se bodo našle, ne bom rekla neka rešitev, ker ni ene rešitve nikakor, ampak pač neke pametne, parcialne rešitve za neke akutne težave, kjer bi dejansko pač lahko zaupamo, ne zaupamo, ampak kjer dejansko moramo zahtevati od EU kot neke entitete, da se odzove kot celota. Ne? Tako da z tega vidika je morda to preglasovanje, do katerega je prišlo pred 2 dnevi, da bodo kvote, ne glede na to, da se bodo posamezne države s tem strinjali ali ne, je morda dobra novica, je pa do tega prišlo prvič. Tako da jaz se ne bi upala napovedovati, ali ne, kakšne posledice bo to imelo. Države, tiste, ki so bile preglasovane, so že napovedali, da kvot pri njih ne bo, pa če se Evropa postavi na glavo. Tako da vprašanje je, ne, ali, mislim, do kakšne realizacije bo prišlo. Ne nazadnje pa, kot ena fusnota bi pa rekla tudi to, da tudi če bo to povzročilo kvote, vsaj v vseh ostalih državah, tudi če se bodo te 4 upirale še naprej, je morda pa to tudi en korak naprej. Tako da želela sem predvsem nanizati vrsto enih razmislekov, ki nam lahko pomagajo v tem, pri tem, ko bomo presojali prihodnje korake pač naših voditeljev in voditeljev na EU ravni. Zdaj, jaz sem že nekaj sem si še pripravila, malo bolj pomembnega, ampak jaz bi tukaj zaključila, ker mislim, da je bilo dovolj povedno, pa evo, odprto za debato, lahko pa potem kakšne stvari še v debati, mogoče več o tem še kako naprej, ali pa kaj bo zdaj z Balkanom in migracijami, ne vem, to ste še 2 stvari, o katerih sem mislila govoriti, ampak sem tukaj ustavila, tako da hvala. Če malo tukaj še me razmislite, ta bo vesela. Ja, bi lahko prosim še enkrat razložili malo o teh sporazumih o vračanju, da sem totalno razumela, ker vem, da ste rekli, da Dublinska uredba se je v bistvu mrtva, pa te sporazume omenjali. Dublinska uredba pa sporazumi o vračanju sta 2 vzporedna sistema. Dublinska uredba velja za tiste, ki so prosilci za azil. Gre za vračanje tistih, torej omogoča državam vračanje tistih, ki so že v neki drugi državi tudi zaprosili za azil. Sporazumi o vračanju so pa bilateralni sporazumi med posameznimi državami. Slovenija ima celo vrsto podpisanih. Vedno je najprej cilj, da država podpiše, zdaj govorim o tem, kaj države počnejo, ne o tem, da se s tem nujno strinjam, tako da tako je ta fusnota. Torej, države se vedno prizadevajo, da sprejmejo sporazume o vračanju z vsemi sosednjimi državami, ker od tam ponavadi prihajajo irregularni migranti, to je sporazumi o vračanju so sprejeti z namenom vračanja irregularnih migrantov. Irregularnih, ja, država bi rekla nezakonitih, temu se izogibamo, irregularnih, nedokumentiranih, to so te besede, ki jih želimo uporabljati. Skratka, za vračanje irregularnih migrantov in to v bistvu pomeni, da če recimo Slovenija konkretno zajame skupino ljudi, jih izpraša, recimo, da jih zajame blizu hrvaške meje, lahko domneva, da so v Slovenijo vstopili iz Hrvaške. Poiskati moraš še kakšno dokazanje in če jih zajame neposredno na zeleni meji, je popolnoma jasno, da so prišli iz Hrvaške, v tem primeru kontaktira hrvaške oblasti in izda zahtevo za vrnitev in hrvaške oblasti so potem sporazum o vračanju dolžne, zato so pa podpisali sporazum, te ljudi sprejeti. To je mehanizem sporazumov o vračanju. In zdaj, kot sem rekla, države imajo v glavnem podpisane te sporazume z sosednjimi državami. Pogosto imajo pa podpisane te sporazume tudi z državami na poti, torej gledajo, po kateri poti ljudje prihajajo na njihovo ozemlje in pa s tistimi državami, s katerimi imajo recimo direktne letalske povezave. Naprimer, najbolj tak očiten primer za Slovenijo je Turčija, linija Istanbul-Ljubljana. In za take primere potem države prav tako uporabljajo sporazume o vračanju. Sporazumi o vračanju so se, bom rekla, čisto direktno blazno razpasli. To je praktično tudi eden od glavnih izvoznih artiklov EU. Torej EU s tem, ko spodbuja države, zlasti recimo na Zahodnem Balkanu, k evropskim integracijam, je podpisovanje sporazumov o vračanju ena od točk na njeni agendi. Torej, konkretno Srbijo,